sem opazila, da deluje, je, da se otrok, ki res rabi dosti pozornosti, ki jih mogoče teka po razredu v čas, ki moti, ki ne sliši, ki ne opazi, da mu sploh hoče kdo kaj povedati ali pa se mogoče celo počuti ogroženega. Razlog je najverjetneje, da je večino časa res nekaj, kar dela narobe, pomeni, da ga kregamo. In takemu otroku dosti krat pomaga, če mu damo vlogo vodje. Zdaj bomo šli na sprehod in ti boš kapetan. Porabi svojo energijo, krati pa se počuti uporabni in s tem ga tudi vodimo, da se navadi, kako svojo energijo voditi, tako da je koristen, zaradi tega, ker tak otrok, ki ima toliko energije, ima potencial. Samo mi ga moramo voditi v pravo smer. On, ne smemo ga videti kot moteč dejavnik, ampak moramo uporabiti in mu pomagati, da postane največ, kar je on sposoben.